vem, če so nas pobrali in dali v tiste živinske vagone. Nisi vedel, kaj boš, kam te peljajo, ali greš delati, ali kaj ne. In ko smo prišli gor, to je ta prva stvar, smo morali vse pustiti, vse se slečiti. Arbat, Macht, Frei, ne, se imajo tist napis, delo osvobaja človeka. In ko smo prišli tja, nisi bil nič več. To je vse. To sem bila jaz, številka. Že sama misel na to, da bi se to lahko zgodilo moji mami, moji sestri, meni, me kar navdaja z grozo. Delali pa smo po taborišču, težka dela. Preganjali so nas ob zelo, zelo hudi lakoti. Ker si dejansko ne predstavljaš, kako je na svoji koži tako stvar pač občutati, to nekaj groznega. Če se grozne stvari pozabijo, se ponovijo.